Vse, kar se je zgrnilo name, sem napisala. Sicer bi se zlomila. Moj čustveni svet je veliko močnejši od telesa. Ko so me spraševali, zakaj pišem, sem rekla, da zato, da ne umrem. To so besede vsestranske ustvarjalke, ki je konec leta 2020 praznovala čestitljivih 90 let. Neža Maurer, slovenska pesnica, pisateljica, slavistka, novinarka, publicistka, urednica in pedagoginja, se je rodila 22. decembra 1930 v Podvinu pri Polzeli. Na Polzeli je obiskovala najprej slovensko, med drugo svetovno vojno pa nemško osnovno šolo. Po vojni je končala učiteljišče v Ljubljani in 3 leta poučevala na Črnem vrhu nad Idrijo. Potem je študirala na Pedagoški akademiji in na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer je leta 1960 diplomirala iz slavistike. Poučevala je na nižji gimnaziji v Ilirski Bistrici. Bila je tudi novinarka, prva urednica šolskih oddaj na televiziji Ljubljana, tehnična in kulturna urednica pri različnih revijah, terenska reporterka ter direktorica in glavna ter odgovorna urednica revije Prosvetni delavec. Zadnja leta službovanja je bila samostojna svetovalka za kulturo pri Komiteju za informiranje Slovenije. Po upokojitvi dela kot samostojna umetnica. Živela je v Brezjah pri Dobrovi, v Škofji Loki, na planini pri Kranju, pa zopet v Škofji Loki, v domu upokojencev v Loki pri Zidanem mostu, zdaj pa je njeno bivališče dom upokojencev v Preddvoru pri Kranju. Največji del literarnega opusa Neže Maurer zajema poezija za odrasle, otroke in mladino. Antologija njenih pesniških zbirk je izšla leta 2019 pod naslovom Nekaj zelo, zelo lepega. Pisala je tudi pripovedno prozo, publicistiko in otroške igre, ter poleg tega prevajala literaturo iz nemščine in slovanskih jezikov. Za svoje delo je prejela številne nagrade in priznanja. Med drugim prvo nagrado za literarno reportažo z delovnih akcij leta 1959. Vse 3 nagrade za otroško pesem leta na Radiu Ljubljana 1964. Tomšičevo nagrado za novinarsko delo Potopis leta 1967. Prešernovo nagrado Gorenjske za literaturo leta 1989, Groharjevo nagrado za življenjsko delo leta 1991 in Zlatnik poezije za življenjsko delo leta 2010. Leta 1999 je postala častna občanka rojstne občine Polzela. Januarja 2009 pa je bila razglašena za Slovenko leta 2008. Neža Maurer, avtorica številnih pesniških zbirk, je v svojem bogatem opusu upesnila vse večne teme, tudi angažirano aktualne, predvsem pa velja za ustvarjalko intimistične, zlasti ljubezenske lirike. Tone Pavček jo je označil kot občutljivo, razmišljajočo žensko, ki jo zaznamujejo odprtost, človeška toplina in neizumetničen, preprost, neposreden, jasen slog. Ta oznaka je tudi odgovor na vprašanje, zakaj se je priljubila zelo širokemu krogu bralcev. Pesnica sama pa je v svojem ustvarjanju dejala. Ljubša mi je formalno nedodelana pesem, ki adekvatno ponazarja moje doživetje kot še tako formalno popoln izdelek jezikovnega velemojstrstva, ki nima v sebi pristnega doživetja.
Ljubezen je bistvo ustvarjalkinega doživljanja, njene osebnosti, njenega življenja in njene poezije, ne glede na to, ali je v spredju čutnost oziroma erotika, umikanje oziroma odrekanje ali usodna moč čustva. Erotična ljubezen postopno prehaja v univerzalno in ta je v zadnjih zbirkah močneje prepletena z refleksivno, bivansko tematiko. V liriki Neže Maurer se zrcali misel velikega literarnega ustvarjalca Marcela Prusta. Ljubezen sta prostor in čas, mirjena s srcem. Nič naju ne veže, vse naju povezuje. Narahlo, božajoče, popustljivo, kot dežne kaplje, veter, zarje, vozni redi. Kazalci ur nama kažejo enako, menjaje noči in dni letnih časov. Vse povezuje. Še znanci in prijatelji, brez besed, brez želja, pogosto, brez zavedanja, nedojemljive sreče, da sva ob istem času, na istem svetu, da to veva. Sama sva na tem svetu, ti in jaz. To je vedno tako, kadar ljubimo. Povej mi dosti lepih besed, nabrati jih morava za vse življenje. Najina ljubezen je večna. To je vedno tako, kadar ljubimo. Ne misli na smrt. Poslušaj, vrtnica se je razcvetela, sonce je vzšlo žareče. Nikogar ni, razen tebe, da bi mu to povedala. In vsak dan je bolj res. Vedno je tako, kadar ljubimo. V posteljo najnih dlani položiva svet, da se spočije, da se ogreje od najnega diha. Ves svet je v najnih rokah, v najnih prepletenih prstih. Vedno je tako, kadar ljubimo. Samo da vem za znamenja v tvojih oknih, lučeh in očeh. Za križe v tvojih oknih, lučeh in očeh. Pa moja znamenja niso več rumena zvezda v taborišču. So markacije v planinah. Ni me prignala ljubezen pred tvoja vrata, ampak revščina. V mlakah so utonile sanje o njagarskih slapovih. V cestnem prahu so se zadušile želje o potovanju čez rdeče vlivno Lamančo. In tudi vse drugo. Brez vsega sem. Odpri. Tudi od revščine se umiram. Dokler nosiš v nosnicah vsemogočni von ljubezni, lahko gaziš prek gnoja, prek trupel, pa ostaneš čist. Zavist, zloba, zdrsneta s tebe kot blato zlata. Ko si izpraznjen, ko si sam s seboj, sam pred sabo sredi sveta, te vse dišave, vse slasti ne obvarujejo došečega smradu samote. Tisti, ki me ljubi, mi daje krila. Tisti, ki ga ljubim, me zapre v kletko. Je res, da ptice v kletki najlepše pojo? Variante na žensko, variante na užitke, variante na plojenje. Vsaka je samo ena izmed mnogih. In vendar je izjemna. Vsaka je varianta na edino, na ljubezen.
Akacije so tako zelene in rože tako bujno cvetijo. Zadnji vlak je odpeljal. Škoda, da nisi prišel. Postaja je navadna hiša, rože cvetijo pred njo in do svoje zadnje pomladi jih bom občudovala. Nikoli več se mi ne bo mudilo na postajo. Tvoja krhka postava na črni obali. S konci prstov se dotikaš deklice. Čutim, kako polje tvoja topla rdeča kri. Nisem deklica, ki jo ljubkujejo tvoji prsti. Nisem višnjev zrak, ki objema tvoje telo. Obala sem, črna obala, na kateri stojiš. Srečna sem, da čutim na sebi podplate tvojih sandal. Vredna sem tvoje ljubezni in tvojega sovraštva. Iz obojega pleteš plot. A jaz sem slak in ga preplezam. Mrak sem in ga zagrnem. Burja sem in ga podrem in grem. In ti me sovražiš in ljubiš. Nekoč sva bila vsemogočna in neskončno svobodna. Danes sva samo to, kar pač sva. Odhajam, kamor ne spadam, ostajaš, kjer ne veš, kaj bi. Življenjski črti tvoje in moje dlani gresta vse bolj narazen. Z ljubeznijo ni nič več. Če je bila, je minila, če je gorela, je ugasnila. Če je sanjala, se je zbudila in videla, da je cesta blatna, da je nebo megleno, da je soba vlažna, da je gospodar pijan. Tako je ljubezen sezula bele čevlje, snela venec z glave, obrnila na robe rožnati plašč. Na drugi strani je siv. In se odpravila z gospodarjem v bližnjo gostilno, kot zvesti dolgčas. Kadar boš odšel, pusti okna odprta. Ne zapiraj urad za seboj. Ne ponujaj roke v slovo. Kadar boš odšel, odidi malo pred nočjo, da ne bom ostala sama. Žalost potuje po noči, kjer najde odprto okno in srce, tam prenoči. On odhaja in poje. Ne joči, najna ljubezen je bila tako lepa. Ona joče. On odhaja. Svete od lepe ljubezni, ponosen zaradi njenih solz, srečen, da odhaja. Vse, kar traja, postane dolgčas. Thank you.
Smisel bivanja išče sleherni človek in umetniki ga pogosto najdejo v svojem ustvarjanju. V pesništvu Neže Maurer so bivanjski refleksivni motivi ves čas spremljevalci ljubezenskih, pogosto pa se prepletajo tudi z doživljanjem narave, iz osamljenosti, ranljivosti, ogroženosti, strahu, nemoči in bolečine, teži pesnica k optimizmu, vitalnosti in pogumu. V zavedanju, da je življenje obnavljanje duhovnih in fizičnih sil ter da smo le košček sveta in človeštva, je smrt zanjo del naravnega okvira dogajanja, tako kot rojstvo. Zato nemir prehaja v mir in vprašanja brez odgovorov preprosto, jasno hvaležnost. Hvala za svitanje brez bolečin, za mirno, sivo, zlatom obrobljeno jutro. Hvala za tihe večere. Nihče več po nepotrebnem ne kliče mojega imena. Hvala za počasen dan. Po hitenju celega življenja se zdaj lahko dolgo igram z odpadlim listom. So dnevi, ko hodi svetloba ob meni. Slutnja me drži pod roko, razum je obrnjen stran. Vseeno, brez moči je. Zemlja pod nogami sije, svetla so drevesa in tudi hiše. Oči mimo idočih so luči, kaži pot do izpolnitve. Ljudje, ki jih imam rada, lahko hodijo v čevljih ali bosi po moji sobi. Ničesar ne morejo umazati, samo olepšajo lahko. Ljudje, ki jih imam rada, lahko prestavljajo moje stvari. Ljudje, ki jih imam rada, lahko prižigajo in ugašajo luči. Vse je dobro in najbolje. Oni so topla, svetla resničnost mojega bivališča. Ko sem vse razdala, sem odšla proti domu. Bolj utrujena kot žalostna. Bolj umirjena kot nesrečna. Sedla sem na klop in videla. Dom je poln smeha, cvetja in knjig. Ali nisem vsega tega razdala? Pred mnogimi leti je v kotu sobe luč zagorela. To bi lahko bila moja zavest. Zaobjela je sobo do vrat, šla sem počasi, za žarkom, čez pot. To bi lahko bil naš svet. Našla sem mizo in kruh na njej. Ob stolu sem si koleno razbila. Zdaj to ni več važno. Pred vrati sem. Odpreti jih moram in iti. Zunaj je noč. Žarek moje svetilke ne seže tja. Nikogar, ničesar ni zunaj. To bi lahko bila večnost. Kaj bom tam? Nič. Niti tega ne bom videla več, kako postaja odsvit moje svetilke rdeč na zaprtih vratih. Medli in ugasne. V sobi bo vse tako, kakor prej. Umijem si oči in dušo. Počešem čustva, jih spletem trdo, da mi ne bodo uhajala brskat med studenci in pokopališči, da se ne bodo zatikala ob trne, padala v oči. Čez dan, ob delu,
morajo biti lasje in čustva trdo speti. Razpletla jih bom zvečer. Ne prihajajte na obiske ob nedeljah popoldne kot k bolnikom ali na pokopališče. Pustite mi srečo samotnih popoldnevov. Pridite zvečer. Vsi moji dnevi so sobote. Čakam nedeljo. Svetlo, zlato, toplo, ljubečo, razcveteno, dišečo. S polno mizo, polnim naročjem. Kot da svatujemo. Jutri svatujemo. Tako zares. Tako za večno. Danes je sobota. Od silnega hrepenenja po neznanem cilju postanem kažipot. In ne morem nikamor. Zeleni griči, kulise za ozadje nje, ki me čaka. Divja rjavka stareka kot opomin. Vlak drvi in vendar se komaj vleče. Večnost natančno odšteva minute. Ko bi me v to ledu kdo čakal, željno, z upanjem. Razdalja bi se skrčila, telo bi zavihralo v ritmu flamenka. Vse reke bi bile čiste, okna ovešena s cvetjem, drevesa, mlaji. Ko bi me kdo čakal, rdeča lastovka. Biti ogenj, goreti in dogoreti. Pepel ni ostanek ognja. Ostanek teme je. Biti ogenj. Svet je presvetljen, tudi vesolje. Ni strahu pred neskončnostjo, ne pred večnostjo. Vsak hip je večnost. Vsaka ura, vsak dan. Svetla sem in plapolam. Svetla sem in mirno gorim, tlim. In sem svetla. Kjer sem, je svetlo in toplo. O, biti ogen. Do zadnjega zublja, do zadnje iskre, do zadnjega diha. Blagor gluhim, ki ne slišijo zavijanja avtomobilov, avionov in siren. Blagor slepim, ki ne vidijo brez upa v očeh soljudi. Blagor nasilnim, ki po svoji volji krojijo življenje. Blagor prevzetnim, ker mislijo, da je jutri odvisen od njih. Blagor neumnim, ki ne slutijo eksploziv v puščavah in oceanih. Blagor pijanim, ki verjamejo, da svet pleše v njihovo veselje. Blagor mrtvim, ki jim nobena noč ne mine brez spanja. Dolgo. Neskončno dolgo se že vozim, mimo lepih, prijaznih postaj. Vendar niti za hip ne pomislim. Obstani, staj. Moja postaja je daleč nekje, lepa, majhna in moja. Spomin nanjo je že bled. Telegrafski drogovi, ki mimo beže, brišejo na njo sled. Nekoč bom nekje izstopila na neki tuji postaji. Od takrat bom mirno vsak vlak zamudila. Ne bom tam našla odgovora niti za en zakaj. Le to. Naprej ne bom mogla več,
in več ne bom mogla nazaj. Zdaj komaj še kam grem. Stvari same prihajajo k meni. Tudi ljudje. Ne tisti, ki jih želim. Oni, ki mene želijo. Veselim se jih. Drobijo mi samoto v bleščeče zvezde. Obzorje je blizu. Mehko, vabljivo, prikrito z rožasto pirnico. Svilene stopnice polegajo, blesteče planine poklekajo. Glava je obločnica, noge so strune. Svetli prsti vetra jih prebirajo. Lice prislanjam k grudi, ki grenko diši. Naj skozi moja pljuča zemlja zadiha. Z dlanjo čutim seme, ki žene kali. Naj misel, ki niha med temo in soncem, uskali, zacveti. Da bi priklanjala soncu se, kakor ršim pšenica. Da bi čutila se ljubo njegovo kot v žitu plavica. Da bi me veter kot von češmina na krila vzel in na okna boječa prvič odprta moj smeh kot bele cvete naspel. Čoln drsi brez toka pod sabo, brez vesel obtežen s človekom. Drsi neslišno in skoraj nevidno. Zaustavlja ga na gladino spuščena vrbina veja. Zaustavljajo ga šibki kolobarji in celo želja. Toda samo za trenutek. Čoln drsi. V prosojnem zelenem mraku pomladnega gozda blesti lunin krajec. Moje hrepenenje in moja nemoč imata opekasto rdečo barvo lanskih hrastovih listov. Pomlad pa je mlada in lunin krajec ima obliko ustnic. Kam naj pobegnem, da ubežim hrepenenju, ki mi spodnaša noge? Jočejo beli konji na belem bregu. Solze jim ledenijo v blesteče kroglice. Mrtvo visi bič z rumenih sani. Mrtvo visi zlato sonce na tanki brezovi veji. Veja se bo zlomila. Sonce se bo skotalilo za breg. Sani so še vedno prazne. Bledi sinje nebo. K belim konjem se spušča. K upogjeni brezovi veji. K rumenim sanim. Nekdo prihaja. Nikogar ni. Tudi sani ni. Ne belih konj, ne bleščečih solz. Le sneg, zimsko sonce
in jaz. Povsod je samota. Spoznati hočeš. Vzemi barvo pušpana, zrelega pelina in bledo rumeni sij cvetočega lokvanja. Tedaj boš zagledal, a dojel ne boš, če ne poznaš grenkobe. Veter ne gre samo čez trave in breze, tudi čez britov gre, tudi čez križe in kamne. Ne zgane jih. Drevje ne hiti, ko pride zima. Ne brsti od želje. Samo čaka svoj čas. Moj rdeči nagel v sini vazi. Večerna zarja še cveti. Pogazi mimo borov pojdem. Nikamor se mi ne mudi. Pa pokramljajmo dobri znanci, pod nami v snegu vašče mi. Morda še tiha noč prisede, ko se od dneva poslovi. Odšla bom do mirne, zlato-zelene vode. Stala bom na obali, dokler ne bova sami, žareča voda in jaz. Gledali se bova, in čas bo brez moči. Postajala bom vse bolj spokojna, svetla. Tako bo ostalo. V materinskih pesmih odkriva Neža Maurer bistvo in smisel življenja s pogledom, ki ga ima samo mati. Otrok je zanjo knjiga, iz katere bere, hkrati pa piše vanjo. Občutki jo tako kot v bivanski oziroma refleksivni in ljubezenski liriki vodijo od strahu do upanja, od žalosti ob izgubah do sreče ob srečanjih, od samote do izpolnjenosti obljubljenih. Včasih je smer obratna, a odkriti smisel je vedno ljubezen. Ne le do sina in hčere, ampak tudi do moža, matere, doma. Dom je zanjo prostor, kjer živijo ljudje, ki najbolj čutijo drug drugega. Ženske z otroki v naročju nihajo kot žito, ki ziblje zlato zrnje. Njihov govor je šepet vetra, ki gre čez njive. Njihove roke so listi, ki zbirajo sok zemlje in ogenj neba. Vse za zlato zrnje v naročju. Njihove oči se svetijo, v njih je toliko toplote, kot je premore le julijsko sonce. Vprašujem ljudi, če vedo, kaj je na svetu najsvetlejše. Nihče ne ve, samo jaz. Oči mojega otroka. Vprašujem ljudi, če vedo, kaj je na svetu najmehkejše. Nihče ne ve, samo jaz, lasje mojega otroka.
Vprašujem ljudi, če vedo, kaj je na svetu najslajše. Nihče ne ve, samo jaz. Dih mojega otroka. In najmilejši je glas mojega otroka. In najlepše so ročice mojega otroka. Zjutraj se odpirajo in zvečer zapirajo kot cvetne čaše. Tudi tega ne vedo ljudje, kdo je najsrečnejši človek na svetu, da si za drag denar odkupijo njegovo srajco. Najsrečnejši človek sem jaz. Srajce pa nimam. Raztrgala sem jo v krpice, da se z njimi igra moj otrok. Jesen je. Svet je lep, kot bi gledal skozi okna bolniške sobe. Sediva pod starim drevesom. Z rokami si mi naredil očala in skoznje vidim, kako se zbujajo češnje in šipek. Ne umikaj, otrok moj, svojih rožnatih rok. Kako skopuško in posmehljivo pozvanja staro drevo s svojimi zlatimi listi. V zelenkastem mraku noči je tvoj prosojni speči obraz moja luč. Obrisi tvojega telesa so kaži pot, da ne zgrešim. Tvoje v spanju zaprte oči so moj mir in moja moč. Tvoja tanka usta so moj upor minevanju. Otrok moj doraščajoči. V zelenkastem mraku noči si moja živa vera v svetlo jutro. Sinovo okno bedi. Njegova sreča ni več odvisna od mene. Zvezde cvetijo zan. V pomladnem večeru postanem temen metul, ki sam in prost frfota po temi in lovi vonje cvetov in zvest. Gledam zeleni uhanček v ušesu moje deklice. Otroške oči se zasanjano svetijo. Nerojeni rodovi budijo v njej nezavedno željo po ugajanju. Zeleni uhanček v ušesu žari in privlači poglede za voljo življenja, ki hoče živeti. Obeta in vabi. Nekoč se bo nekdo kot uročen zastrmel vanj. Življenje bo slavilo zmago. Prišla ti bom naproti, v nazaj zavezani ruti, in s trdno okovanim srcem, da ne poči od razburjenja, ko te zagledam. Ne zamenjaj me s katerokoli žensko, čeprav bom podobna vsem, ki pričakujejo svoje odrasle otroke. Pristopi k meni, objemi me, čeprav mi oči ne bodo več žarele, kot si bila vajena. Čeprav bo nasmeh skrivenčen, kot da mi gre na jok. Ne boj se,
to ni od bolečine, le od večnosti, ki se je udomačila v meni. Pride malodušen večer, ko poprosiš, hčer. Ne puščaj me sam. Lica ti gorijo od sramu in od resnice. Njena moč si obeta drugačen večer. In začutiš, da si otrok svojega otroka. Doživeti, izživeti, preživeti, predrhteti, pretrpeti otroštvo svojih otrok, zorenje in odhod. Hoditi pred njimi, z njimi, za njimi, do konca. Pred mnogimi leti je v kotu sobe luč zagorela. Zaobjela je sobo do vrat. Postala je pesem in segla še mnogo dlje. Na poti in postaja vseh, ki tako kot pesnica dvojino ljubezni spreminjajo množino. Moja znamenja niso več rumena zvezda v taborišču. So markacije v planinah. Njene pesmi so več kot znamenja. So živa govorica življenja, ki presega prostor in čas. Svetla sem in plapolam. Svetla sem in mirno gorim. Tlim in sem svetla. Kjer sem, je svetlo in toplo. Kjer je pesnica, je svetlo in toplo, ker sta njeno življenje in njeno delo ogen, ki gori iz ljubezni za ljubezen. Do zadnjega zublja, do zadnje iskre, do zadnjega diha.